mračne doline pod Lipansko. Dobar večer in ponovno dobrodošli v Moravških novicah. V petek je v Moravčah potekala slavnostna otvoritev novih prostorov občine Moravče, ki se nahajajo v prizidku kulturnega doma Moravče na naslovu Vegova ulica 9. Občinska uprava se tako po 20 letih delovanja v stavbi na Trgu Svobode 4 seli na novo lokacijo. Po kratkem kulturnem programu, v katerem sta sodelovala Pihalna godba Moravče in kvartet Cvet, je župan občine Moravče Martin Rebolj po kratkem nagovoru slavnostno prerezal trak in s tem odprl nove občinske prostore. Člani občinskega sveta, občani in drugi povabljeni so si tako lahko ogledali obnovljene prostore, v katerih bo s 1. junijem začela delovati občinska uprava. Po zaključenem ogledu je sledila pogostitev navzočih. Celotna površina novih prostorov znaša 206 kvadratnih metrov. V pritličju se nahajata glavna pisarna in finančna služba, kjer bo možno oddajati vloge in pridobiti splošne informacije. V prvem nadstropju sledijo pisarne, ki pokrivajo področja okolja, prostora, družbenih dejavnosti in pravnih zadev ter županova pisarna. Celotna vrednost investicije v nove prostore skupaj z vso notranjo opremo je znašala 125 tisoč evrov. No, moram reči, da po vseh teh letih čakanja in, bom rekel, nerazumevanja posameznikov ali pa posameznih društev, sem zdaj v tem trenutku zelo vesel, da nam je to uspelo. Bi pa tukaj poudaril predvsem eno stvar. Da takrat, ko smo pravzaprav se odločili, da bomo prostore preuredili v prostore za občino Moravče, smo dali dopis društvom, ki so pač bila v teh prostorih in društvo Limbar se je v prvem trenutku odločilo in išlo ven v nove prostore. Ne morem pa tega reči za društvo Tine Kos, ki nam je pravzaprav nagajal dolgo leta. Ampak kakorkoli, gospod župan, te težave so sedaj pozabljene, imate lepe nove prostore. Tako je. Pomembno je pravzaprav tisti končni rezultat. Sedaj v tem trenutku nove prostore imamo in vsi, ki so bili na otvoritvi in ki so pogledali prostore, so bili presenečeni, kaj iz teh prostorov nastalo. Skratka, imamo občutek, da bojo pravzaprav vsi zadovoljni. Verjamem pa, da tudi v nadaljevanju vsi obiskovalci, kajti tukaj je zadosti parkingov, potem invalidi bojo imeli dostop v občino in tako naprej. Zaradi selitve bo v času od srede 31. maja do torka 6. junija omejeno delovanje občinske uprave. Na novi lokaciji občine Moravče, Vegova ulica 9, bo možno v glavni pisarni v poslovnem času vsak delovni dan oddajati vloge in dobiti splošne informacije. Občinska uprava prosi občane za razumevanje. Že več let sodelujeta Gasilska zveza Moravče in Lukovica pri organizaciji gasilskega tekmovanja. Letos je sodelovala tudi Gasilska zveza Domžale v dopoldanskem tekmovanju pionirjev in mladine. Tekmovanje ima poleg druženja pozitivne lastnosti na področju znanja vseh gasilskih veščin, ki so potrebne za dobro operativno sposobnost gasilskih enot. Tekmovanje, ki ga določa pravilnik Gasilske zveze Slovenije, obsega več disciplin, ki so prilagojene posameznim ekipam. Dopoldne so tekmovali pionirji v vaji z vodnarko, prenos vode in razvrščanje, mladinci pa z mokro vajo s hidrantom in razvrščanje ter teoretična vprašanja. Pri teoretičnem delu je bilo potrebno poznati 200 odgovorov. Popoldne pa so tekmovali člani, članice in starejši gasilci in gasilke. Člani in članice so tekmovali v vaji z motorno brizgalno, starejši pa so imeli vajo s hidrantom. Dopoldne je tekmovalo 27 ekip, popoldne pa 37. Sodniški zbor je bil sestavljen iz 5 gasilskih zvez Ljubljanske regije 3. V tekmovalnem delu k sreči ni bilo nobene poškodbe, tako da ekipi prve pomoči skozi celodnevno prisotnost ni bilo potrebno posredovati. Vse te sposobnosti in znanja, ki jih pridobijo skozi tekmovanja,
pa jim kasneje pomagajo pri gašenju požarov in raznih drugih intervencijah. Ni dovolj, da so samo poklicni gasilci tako motorično in psihično usposobljeni. Tudi prostovoljni gasilci rabijo te sposobnosti, saj se včasih znajdejo v prav tako težki situaciji, s kakršnimi se vsakodnevno srečujejo poklicni gasilci. Čebelarsko društvo Moravče vabi na praznovanje ob 70-letnici obletnice delovanja društva, ki bo to soboto. Ob 17. uri vabijo na ogled Čebelarskega doma v Zalogu 25A, ob 19. uri pa na osrednjo prireditev v kulturnem domu v Moravčah. Za nocoj je to vse iz Moravških novic. Lep večer in lahko noč.